changing, and then megváltozások, mienianje, spreminjanje v različnih jezikih, kulturah in naslovih. Je vodilo letošnjega kulturnega tedna na Srednji poklicni tehnični šoli Murska Sobota, ki poteka od 6. do 11. februarja. Vključuje pa vse, tako dijake, profesorje, strokovne delavce in širšo množico obiskovalcev. O tem, zakaj ravno letošnja tema spreminjanja, nam je več povedal vodja kulturnega tedna, profesor Franci Just. Pravzaprav vse zgodovinsko dogajanje, vse človekovo življenje, skupnostno in individualno je eno samo spreminjanje. So pa v minulih stoletjih in tisočletjih v tem spreminjanju vendarle bili dogodki in ljudje, ki so v tem spreminjanju pomenili tudi spremembe. Takšna spreminjanja, takšni dogodki in osebnosti so nam letos bili pravzaprav neka spodbuda in rdeča nit skupna tema razstave. V srednjem prostoru jedilnice je na ogled postavljena razstava, katere posebnost in dodana vrednost se odraža v tem, da povezuje na eni strani humanizem in drugi strani daje pomen tehnično-fizikalni znanosti. Razstava, ki tematizira vznik in potek reformacije, slovensko protestantsko kulturno pot, govori tudi o tekočinjenem lesu, informacijski varnosti, integralih in tako naprej. Na začetku je to bil pravzaprav, bi lahko rekli, pred 23 leti en eksperiment. Kako na eni strokovni šoli, ki izobražuje za zelo različna strokovna področja, pod eno skupno temo pravzaprav združiti te različne pristope in da se ti zelo različni pogledi najdejo pod nekim skupnim imenovalcem. No, ampak lahko rečem, da je ta eksperiment uspel in da uspeva zdaj že 23 let. Letos, ko obeležujemo 500. Obletnico reformacije, ima slednja velik poudarek tudi v tej razstavi. Na otvoritvenem dogodku, kjer je bil med drugim predstavljen glasbeno obarvan recital prekmurskih evangeličanskih piscev, je imel slavnostni govor častni škof Geza Erniša in izpostavil ponovno reformacijo, ki se mora začeti v nas in širiti na druge. Reformacija, kot sem povedal, je imela velike verske in kulturne posledice v evropski zgodovini. Tako pri drugih narodih, kakor tudi pri slovenskem, pa ima ne samo verski, ampak tudi kulturni in zgodovinski pomen. Z reformacijo smo dobili prve tiskane knjige. V teh knjigah so slovenski protestantski pisci izoblikovali takrat prvo inačico knjižnega jezika ali pa lahko rečemo kar knjižni jezik in v svojih predgovorih, v svojih nagovorih, kot recimo Ljubi Slovenci, so zakorenili slovensko etnično zavest. Z razstavo Slovenska protestantska kulturna pot smo želeli opozoriti na to. Izjemen pomen je imela reformacija tudi v Prekmurju. Pomemben segment razstave predstavlja tudi varovalni elementi v elektrotehniki. Razstava elektrotehniškega aktiva prikazuje razvoj varovalnih elementov v elektrotehniki. Danes se pravzaprav vse spreminja, rekli smo družbene, družba se spreminja, vse okrog nas se spreminja, seveda mi v tehniki, posebno v elektrotehniki, doživljamo tudi velika spreminjanja. Če se spreminjajo časi, kultura in se razvija znanost, potem se spreminja tudi naše gospodinjstvo. Kaj pa to pomeni za naš način prebivanja? Določeni gospodinstvi je seveda to, da je seveda takšno gospodinstvo s pomočjo, mi rečemo, tako zvanih pametnih inštalacij, zadeva postala tako prijazna, da pravzaprav ogromno stvari naredi brez nas, torej mimo nas, mi samo zjutraj natipkamo določene programe in vsebine, pridemo iz službe domov, čaka nas kosilo, posesano je stanovanje, torej, če je vmes torej grmelo ali streljalo, ne vem kaj, je ta hiša tako dobro zaščitena, da so notri preživele vse elektronske naprave in nazadnje pravzaprav vidimo, da to nam nekako poenostavi, olajša in življenje naredi bolj prijazno. Dijak Urh Kolarič pa se je odločil za korenit prispevek razstavi ter odkrival posebnosti razvoja in spreminjanja fizikalnega opazovanja sveta in vesolja. Jaz sem tu pisal nekatere najpomembnejše prelomnice v fiziki od obdobja reformacije, kot so na primer vzpon računalništva,
квантна теорія, Айнштейнова релативност, тер, веројатно, цело најпомемнеша тренутна теорија ки се развија. Културни празник ки повезуја усо Словенија, па пушча мочан печат на младих. Закај е добро да обележујемо празник, па е Урх поведал. Културни празник е зело помембен, сај се по обдобију реформација размакнила свободну мисленост, ки е помембно впливала туди на развоје во физики и на наше всакдање живљање. Моје мнение е да е празнување културнега празника не само помембно, ампак туди нујно, да се туди ми млади споминјамо тих помембних догодков из претеклости, ки су мочно впливале туди на наше седање живљање. На усакем кораку торе нас чакаја спремембе и последично спреминјања. Изведели смо какшне су згодовинске, културне и електротехничне спремембе. Какшне су па ваше осебне, па препушчамо вам.